Da bo ta prednost, bomo videli, gremo Marko, gremo Boštjan. Zadnji krog za Boštjana in Marka. Štoparice delajo. Vodilna kolesarja imata ogromno prednost, ali torej med njima iščemo državna prvaka, med starejšimi mladinci, tule prihaja skupina. Pol minute zadaj skupina za Murnom in Jeretino. V spredju seveda 104 Gal Glivar in pa tudi obe dekleti 144 Evgenija Bujak in 143 Urška Pintar. Kako zanimivo bo boj tudi med članicami. Dvoboj med starejšimi mladinci in članicami, tule pa želi priključiti Žiga Udir, Kranj.